Dobar dan. Protesti boja? Jaz sem poslal vlogo po mailu. Ja. Klical me je vaš kolega ob 10:50 zvečer, očitno ne poznate na uro, ker ponavadi ljudje ob 8 spimo in me je zbudil, ne? Mina. In sem mu rekel, naj mi pošle mail, oziroma naj me pokličejo na policijsko postajo, miličniško postajo na Vrhniku, da se bomo vse zvonili. In jaz imam nobene informacije. Shod je po ustavi dovoljen, zborovanja so dovoljena in prosim lahko. To, ko si bo vi greste, je pa maškarada. Dajte dol te maske, ko ste hecili. Vse v redu. Gospod Rohar, predlog zaradi nespoštovanja odloka bo postan drugim prekrškovnemu organu. Kdo ste vi zdaj? Kaj me je on obravnaval? Vi, kaj zdaj? Oba dva skupaj. Oba dva patrulja. Wow. Tok, da veste. Veste, kam pa jaz povem, da si tole preberte, lete, vam dam. Vam dam tole, lete. Vzemte. Ne bote vzeli. Ne bote vzeli. Ker se bojite resnice. Ne se zafrkavati. Tukaj se danes začne zborovanje slovenskega naroda za osvoboditev, očiščenje in preporod Slovenije. V parlamentu pa zahtevamo, da odprejo razpravo, da bomo dokazali, da je korona fake. Lepo vas prosim, pamet v glavo. Objemite se, maske dol. To je fake. Vse več strokovnjakov po svetu, vse smo razkrili. Gibanje OPS, pejte na spletno stran, pogledajte, kaj je to. Navadna prevara Billa Gatesa in podobnih masonov, ki hočejo pod krinko nevarnosti tega fucking virusa vse čipirati. No, to je resnica. Bomo se naprej se bali, okay. Nekdo bo prevzel odgovornost za to prevaro. Vemo kdo. Kdo je šeril? Čim so kacina potegali iz naftalina, se je vedel, da se ponavlja prevara iz leta 91. Jaz sem bil udeležen v fake vojni. A veste, zakaj je šlo? Zastrašiti. Slovenija mora nastati iz krvi. Vse prestrašiti, potem pa... Je pa to na zločinci RF praznujejo. Potem pa velika zmaga velikih pomladnikov. Živeli. Nimamo kaj. Lejte, vse bomo razložili. Zdaj pa, da vam povem, kaj je nevarno. Lejte, ta je pač... Kaj ti raj po češki rok? Lejte, stvar je v tem, da bojo pošiljali provokatorje. Za nas pa je, da se usedemo dol, da se v meru pogovorimo. Moj dedek je bil partizan. Štefan Troha. Moja družina cela je bila internirana na Godars in Rab. Hiša požgana. Vtav. Na Milanovem vrhu. Tako da boste vedeli, s kom govorite. Ampak smo imeli en problem. In ga imamo ves čas. Moj ded se je boril za svobodo slovenskega naroda. Tisti, ko so ga zlorabili, so se borili pa za oblast. In ko bomo to znali ločiti, bomo vsi zmagali. Tako je. 9. maja 1945, tukaj ni zasijala svoboda.
9. maja 45 se je začel teror. Pobijali, morili so vse politične nasprotnike. Pod krinko narodnega izdajstva. Bomo na lisi čiste vode enkrat. Partizani izdajalci. Ne puste ga, gospod. Izdajalci, partizani. Ignorancija je največja. Pelti, pelti. Njegov pod mlade. Seveda, lejte. Na drugi strani. Fašist v obej strani. Lejte, na eni strani so bolševiki. Fašist hudičev, Nemci pet gor. Poslušte. Nemci pet, takoj zdaj. Tak svoje pahurje reč, kaj se Nemci. Prokleta baraba jedna, ej. Bež gor, nazaj k Nemci. Lejte, ne to delo. Lejte, bomo. Lejte, problem Slovenije je v tem, da tisti, ki so milijarde pobrali, pa milijone pobrali, so iskrili in lepo fajn uživajo. Seveda, ja. Do tega sigurno pridemo. Ampak ene stvari po temelju treba razčistiti, da bomo vedeli, da bomo točno vedeli, kako in kaj. Na eni strani so bolševiki zlorabili NOB in OF, da so prišli po truplih na totalitarno oblast. Na drugi strani je RKC verjela Hitlerju in so organizirali vaške straže, ki so bile čist legitimne, v domobransko vojsko, katera je presegla Hitlerju. No in tako se je začela bratomorna vojna. A bomo imeli še eno? A bomo nehali s tem? Leta 90 so si privilegirani, poslušajte dobro, leta 90 so si privilegirani, razdelili na kučaniste in na janšiste, da delijo, vladajo in plenijo. Ej, prosim. Bobo je. Dobro. Ne ga posnem. Bobo je. Gledaj, ga postane, ni škoda. Tega le odstranite. Ko sem te bo naredil? Si naredil zanč na Kerstnikovi dost. Pej, prosim. Idem kam. Na to bomo policijo. Pa eto za eno. Ključ, kar ga češ. Pa je us, Kerstnikove. Ubi Janšu. Sem tekaj naredil. Sem tekaj naredil. Tisto je bilo, gospod. Ja. To je on. A ste plačani za to, da to počnete? Ne, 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 ne. Kaj imate... Lej, ti kar ne je svoj delo, da bi ga prekrške naredil. Imate res take misli, da je treba koga ubiti? Ma, nisem več rekel. Veste, kaj vam povem, ne? Si povedal na Kerstnikovi. Lejte, ko stvari uredimo, bodo kriminalci obsojeni pred pravično pravno državo in bodo dobili družbeno koristno delo do konca življenja. Kopali bodo na ekopolnik z poljedelskim orožjem, orodjem. A se strinjate? Ja. Tisto govori pobit, tisto govori pobit, ne vem kaj, noče dobro temu narodu, mi se ne bomo pobijali. Nikoli več se ne bomo pobijali. Daj prosim. Dobaj ne bomo ubit. Daj prosim. Veš ti. A ki so se voza na goli ovo? Alo. Daj prosim. Veš ti. Ne pašaš med nas. Tako da lejte, jaz predlagam, da se kličete svoje prijatelje, znance, kličte jih, začeljimo danes, da se dogovorimo, kako naprej, ker tako naprej ne gre. Enkrat se vrtimo v levo, drugi se vrtimo v desno. In smo stalno na mestu. Mi od leta 88, od prevare JBTZ, nismo naredili nobenega koraka naprej. A čas, da s tem nehamo? Ja, ita. Ja. Ajmo, daj moj zapravo. Pokličite, vzemite telefone v roke, pokličite ljudi. Vidite, da ni nobenega problema, pridete. Ko nas bo dovolj velik, bodo policisti postali policisti, ne bodo več miličniki. Bodo stopili na stran naroda. A boste zaprli območje? Thank you.
Prva točka programa, študijnega programa Narodne enotnosti je ureditev kadrovskih problemov. Pa nas bomo vprašali. Kjer se eno dokumento imate vas danes, gospod? Ali se borijo za znanje, ali se borijo za oceno in diplomo? Bravo. Za oceno in diplomo. Zakaj? Danes se po družbi ministri v Sloveniji poganjajo veze poznanstva, politična ali pa ideološka pripadnost. Kako pa? In z mimiko v Zavodu za družbeno planiranje. Tam nisi mogel delati, če nisi bil v partiji. Ali pa si odajal s crkvenih krovov, kar je Peterle počel. Da pa za tole zagrajujejo, da ne morejo ljudje priti bliži. Kaj mislite to? A to lahko mi odstranimo? Nobena sila ne bo ustavila ljudi. Gremo jih pozivati. Nobena! Pozivajte ljudi, naj pridejo v Ljubljano z automobili direkt v centru. Pridejo iz Celja, so že 10 ekipli. Bomo za en teden ustavili tole. Pa se bomo lepo kulturno zmenili, ker Slovenci smo kulturni ljudje. Nikoli v zgodovini nismo nikogar napadali. Nikoli v zgodovini nismo počeli tega, kar so mogoče počeli nekateri drugi. Zato smo iz velike karantanje pristali na te oskubljeni kokoši. In zdaj smo na prelomu. Ali ustanemo in obstanemo, se začnemo kot narod krepiti, kar bi se morali leta 90. Ali pa za vsele izginemo. Verjemite mi, da smo na prelomnici in to zelo veliki. Veliko večji, kot je bila prelomnica leta 91, preko katere so nas prevarali. Jaz vam lahko vse razložim, če boste poslušali. Bomo, čas. Ok, gledajte. Jaz sem bil v vojni za Slovenijo.
trga se, trga se. Ura. Ti se malo nasmehaj. V težkem prekršku. Ja, zelo? A ne? No, krčo. Pazi.
dugo. In če gremo ljudem mimo, kaj bo te potem odprli? Vprašamo, kaj so si šli 30 let. Ne bodo tega čakati. Prijemite. Lejte. Pa še nekaj vam povem. Če slučajno, nekoč mi je rekel leta 93, paste, moj sošolc, pa bila sodelovca. Ampak je zelo tesen sodelavec enih ljudi. Še zdaj. Vete, kaj mi je rekel za Šankom? Je rekel, Lado, jaz se bojim, da bomo mogli tebe enkrat ubiti. Če se to zgodi, slučajno, snajper, lejte, imajo možnost. Če se to zgodi, program OOPS je bistven, ne Ladislav Trohar. Razumete? Če bi imel Ivan Kramberger zadev program in ekipo ljudi, izpeljali stvari takrat še hitreje, ko so ga ubili. Ampak žal je lepo govoril, razumele so ga ljudske množice, ampak resnica je, da je bil namontiran v začetku, potem se je pa snel s povodca in so ga mogli ubiti, ker je hotel po svoje. Noben v tej državi ne sme po svoje. In lejte, da bomo čist si najasnem. Ladislav Trohar želi poplačilo za škodo, ki so mi jo spozročili tej, kako naj jih imenujem, prevaranti,
ampak ne iz blagajne davkoplačevalcev. Iz njihovega premoženja mi bo izplačala. Točno imam imena priimke, kateri so se šli 17 let kazenskih postopkov zoper mene, za nič. No in to me zanima in potem me zanima, kako bom do konca življenja v miru živel. Lasto valuto, katera bo stala v svetu. Pa ne bom predolgo, da ne bom zahajal, da boste mislili, da pravljice govorim. Ker to, kar govorim, sloni vse na načrtih, na te, kar smo do zdaj delali nekateri 20-25 let. Vse imamo narejeno. Vsa podlaga je narejena, manjka samo še sodelovanje, piljanje, spreminjanje, dopolnjevanje, gradnja. Nadgradnja. No, to rabimo. Temelj je pa nova ustava. No in to sem hotel reči, ja. Ko bo konec tega, bomo imeli slovensko veselico, gaudo, kakor hočete, in te dan bomo rajali po vseh mestih Slovenije. Potem zavihamo rokave in gremo delat. Ljudem sem razlagal, kaj bi naredili, če bi šla čez Slovenijo, če bi šel čez Slovenijo tornado in bi podrl, ali pa če bi imeli potres 10 stopnje. Kaj bi naredili tisti, ki bi preživeli? Zavihali bi rokave in začeli graditi znova. Ljudje Božji, mi imamo podrto državo. Dol z Janšo, stari! Mi imamo podrto državo! Dol z Janšo! Ne pa je, gospod! Slovenija brez čigumija v vse! Lejte, mi še zdaleč ni problem samo Ivana z Janša, ampak so problem vsi levo vsi na položajih, ki so jih imeli prej in jih imajo zdaj, pa njihovo sorodstvo. Kriminalci! Da ne bomo se šli tve revolice, Janša pomenja. Janša je nekaj pripričen, ki si to šist vnos rečen. Upam, da bo spet tožil, kar me je že tožil za resnico. Janša je, lejte, prevarant, lažnivc in ropar. Dokazila za njegovo vidno premoženje. 200 000 evrov. Nima dokazil. Nima dokazil. Nevidnega premoženja. Vam povem, kaj so šli bankovci od trgovine za rože. Da bi izbrisali svoje denarje, so jih spremenili v zlate palce in jih naložili v švicarske banke. To, da boste vedeli.
Potem ga pa KPK vpraša, kaj ste pa delali v Švici ta in ta dan? Jaz sem šla z ženo enim sorodnikom prodati eno zlato palico, 40 tisoč evrov, potem je treba to ven spraviti. No, evo, daj me toži zdaj. Sem je že tožil. Da sem povedal, da je zlorabo vojsko, da so zamanirali avtomobil največjemu predstavniku ljudstva, poslancu. Moji kolegi, nažalost. Ampak, Forum 21, tovarišija na drugi strani, kučanistična tovarišija, je pa pobrala pa drugi del. In ko je Blas Gaga, novinar, ki ga je treba ceniti, napisal sodelavcem, Šurcem, knjigo Trilogija o orožju, so tako imenovani levi zelo pograbili te knjige. Potem so jih pa previdno dali nazaj, ker je Blaž Gaga poskrbel za razkritje tudi te kučanističnih podrepnikov, kako so trgovali z orožjem. Vse dokumente imamo. Sprejeti treba v zakonu, v parlamentu zakon, da s področja vojnega dobičkarstva nikoli nič ni in ne bo zastaralo. Vojno dobičkarstvo, še posebej preprodaja orožje, ki je sejala smrt v bratskih republikah nekdanjih, je ogromen zločin. Ogromen zločin. In razčistiti bomo mogli stvari, gledajte, brez razčiščene preteklosti. Ali posameznika, ali države, ne more biti dobre prihodnosti, kaj še le super prihodnosti. Niti države, niti posameznika. Ugasni mikrofone, no? Ti predstavljaj, ti je pa, ti znaš.
če daš. Ja, strah je. Tu je bilo ih takrat, ki gori. Čim si na RTV v pozitivni konotaciji si dobil nalogo, kaj moraš govoriti, pa kaj moraš delati. No in potem, lejte, oni so imeli v 14 dneh odbor za človekove pravice 100.000 članov. Veste, kaj še potencijal je to bil? No in zdaj vam povem, ustanovili so forume, gospodarski, to bomo tudi mi naredili, gospodarski, socialni, za pravno državo, vse žive forume so naredili, da bi notri potegnili strokovnjake, ki bi začeli delati temelje za novo državo.
Ampak je bil problem spet. Naprimer, gospodarski forum je vodil veliki pomladnik Tit Turnšek. On nam kaj pove to? Pomlad, Tit Turnšek, Zveza borcev, privilegiji. No, in so ljudje prihajali na te seje. Brez dnevnega reda, brez kakšnih sklepov. Nekdo si je vzel besedo, pa je govoril 10 ur. In pametni ljudje so pobrali šila in kopita in so šli stran. Vse forume so zasedli svojimi preverjenimi partijskimi udbovskimi kadri. No, tako se ne more roditi nova slovenska pomlad. Veliko se je dogajalo, v bistvu se ni nič spremenilo. In potem, ko so spravili pod streho ta odcepitev, ker oni so vedli, kaj bote vi, komu bote vi ploskali. Ti smo, ko omogoči novo državo, da gremo na svoje in začnemo delati, kot se spodobi. Logično. Ampak, oni so imeli načrt izvesti prihvatizacijo, postaviti na vse mesto svoje preverjene kadre, v javno državno pravo, v državna podjetja, da se je plenilo, izčrpavalo, ko se ni dalo več notri, so razprodali. Vse naše tovarne, tam, LTH, kaj vem, kaj vse so razprodali. Se manj, da veste, no? Gorenje! No, in zdaj mi to zgodbo ponavljamo, ampak tokrat brez prevare. Mi rabimo na vseh forumih, gospodarskem, socialnem, na vseh področjih, pritegniti strokovnjake, da se začne po načelu planiranja, kratkoročni, oziroma še prej ocena stanja, ne? Vse, kaj je tu dobrega, ne bomo vse stran zmetati zdaj. Ampak vse, kar je dobro, se ohrani, potem se pa kratkoročni, srednjeročni, dolgoročni načrti naredijo in vsako področje uredimo, da bo služilo ljudem. Thank you.
nočem, da se reklamiram tule. Evrope. Zato, da bo tole razložite. Tak je, da pokazal, da zna, da je sposoben in da ni upleten kot korupcija, opuščeno dolgo zbranje, pa lahko tudi premagal celoto konferenco. Nad seba, nobenmu ne bomo izkrivili lasu, ampak postavili bomo stvari na svoje mesto, kot je v normalnem podjetju, kot je konc koncu v normalni družini, da se pač da v ospredje tist, ki je najbolj sposoben. In ostali člani družine pomagajo, sodelujejo in tako naprej. Vse ne bomo prijeti zdravci. Imamo ogromno problemov. Zelo premaj se pogovarjamo o medsebojnih človeških odnosih. Zakaj je toliko ločitev v Sloveniji? Zakaj ljudje, ki grejo skupaj, ne razčistijo svoje preteklosti? Vzorcev, ki so jih dobili od svojih očetov, staršev, in potem te vzorce ponavljajo v svojem razmerju. In seveda bo razpad. Vse to se da razčistiti, očistiti. Zato kratica OPS očistimo in prelovimo sebe. Ko to naredimo, ko je dovolj kritična masa, pripravljenih se učiti, sodelovati, se spodbujati. Potem se bo uresničila kratica 2 OPS, ko bo pomeni očistila in prelovila Slovenijo. Ljudstva, servis, takrat bo postali policisti. Do takrat, dokler ščitijo kriminalce na oblasti in ure z ozadja, so miličniki. Lejte, poslušajte. Lejte. 17. člen ustave pravi, da smo vsi enaki pred zakonom. Ne glede na raso, spol, jezik, vero, politično ali drugačno prepričanje, gmotno stanje, rojstvo, izobrazbo ali na družbeni položaj. Kaj se je zgodilo 15. aprila na meji s Hrvaško? Tole. Ali so bili oglobljeni? Ali so držali razdaljo? Tisti, ki bi ne morali biti vsem zgled. Torej, če dobi kdo globo, bomo naredili enoten obrazec, sprožili bomo ustavni spor zaradi neenakosti pred zakonom. Noben ne bo plačal nobene globe. Ustavno sodišče bo dobilo potiho, če... Jaz sem dal na Facebook to. Govorimo danes o temu, da smo tukaj zaradi Janše, ne zaradi Titota. To je pa sebe še. Glejmo na prihodnost.
na prihodnost za ekran. Prišli smo proti Janši. Ti pa se Tito ta zdaj nam serviraš. Pa se je Tomo vjel. Pa se. Se bomo zdi. Vse, vse mi je. U šolu, se bomo je vaj. Zaradi ovim ukrepom. Zaradi tega smo danes tene. In jaz sem zdaj provokator. Nisi provokator. Nisi provokator. Alo. Nisi provokator. Jaz sem bil med štirimi tule prvi. Ja. Vsi ja. Smo, vsi smo tam gospod. Ja, seveda, ne bomo tega poslušali. Vrede. Hej, 100 € je premalj, če se vam plača, mi bomo več. Alo? Zberimo vsak 10 € da kdo govori kontra. Ja. Ne, ne bomo. Jaz smo dal 50 €. Gre zdaj za to. Ma ne moreš zdaj to prodajati, stari. Ma dej. Dej neki, stari. Ja, se bomo zrita. Jaz sem 27 centov. Ne, no, ne, no. Za neko, kar je bilo, pa Tito ta, pa briga me, Tito. To je bilo. Se bomo zvita. Danes smo proti Janši tukaj. Se bomo zvita. Nisi provokator. Tu sta narobe razumel, pusto pa če reče. Da ponovimo. Mi smo se tukaj zbrali za osvoboditev, očiščenje in preporod Slovenije. A drži? Ja. Sam vijolčno barvo maške grda nos. Ej, halo, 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 halo. Štajerska je prša prva sem. In če hočemo, očistiti, prodati Slovenijo, moramo se pogovarjati tudi o zlagani zgodovini. Zgodovina je zlagana. Ni res. Pa pustimo zdaj. Ni res. Zgodovina je rodena na krvi. Drži, partizano. Ne pa bolševiko. Bolševiki so skoristili partizane, če bi tega nesli. Zgodovina nam je odgare boje. Zgodovina ni bila dobro na izsedanju. Zgodovina. Lete. V gibanju opusa. Zgodovina. Zgodovina. Slovenije? Ni. Ni. Koga bote dali? Kdo ima plan, koga bote dali na mesto Janša? Mene dete gor, pa bo mesto ni goreč. Morajo priti tisti, ki se bodo najbolje izkazali. Ne, da bomo spet nekoga nastavili, ki bo na mesto nas odločal. Bravo. Bravo. Mi smo zato danes tu, da se bomo kregali. Ker to one delajo, one razdvajajo narod že 30 let. Ne mi. Lejte, če hočemo dol, vse dol. Lejte, kaj se je zgodilo leta Kerga, ko je bilo tukaj 20 000 ljudi. Dali so dol Janšo in gor je prišla Bratoškova. Torej, kaj zdaj? Kakšna razlika? Kakšna razlika? Še bomo, na slabšem smo. A bomo enkrat končno dali dol vse. Pa bomo gor postavili ljudi po naši meri. Po meri slovenskega delovnega in poštenega človeka. A bomo? Ampak to samo zato, ker vedno iste prevarante nastavamo. Ker se ne soočimo s preteklostjo. Pa se je zato upali, da če trpu štuku pa naj naredi prosti pad dol. Čakmo, da je. Jaz to predlagam, da se kar dol osim. Nimam klopče sabo. To je pizderija. Oni se pa ne odstranja. O čemer koli lahko poteka pogovor, ampak spoštljiv pogovor. Proti Vroni!
30 let! Ja sem nekaj vprašal, pa bi proti denarju, financam. Ja sem vprašal, evo vprašanje. Kaj gradejo, ko se to delajo? Evo vprašanje, financam! Pensionisti, ko so delali 40 let v Mercatorju, nimajo za preživetje. Bravo! Majo pa oni za Belga tam ne noti. A je to čas! Majo pa za Belga! Resnica! Postali bomo sužnji v bistvu novega sistema, če se ne bomo uprli. Vsak človek ima pravico do osebne svobode. Nedotakljivosti telesa! Isto se gre za cepljenje, da tam posiljujejo naše otroke za cepljenjem. Kdo ima to pravico? Nihče! A je kdo prav, kakšne svinarije je rodno v cepivih? Mi se moramo ful upreti proti temu, ej! To je svinarija, to je zastrupljanje! Finančni slom bi se zgodil s korona ali pa brez. Korona je samo izgovor za to. Jaz podpiram generala zato, ker je imel edini jajca. Hvala Bogu, tukaj jaz pozdravljam vse vaze, te, ker ste tukaj prišli samo srčni ljudje. Resnica je pa, da se moramo vsi povezati. Ne moramo biti, ne vem, eni pa drugi, pa levi pa desni, pa to sranje, hudičevo. Bravo, general, lej, roka, odjel. Dol s korono, pa s temi lažmi. Vsi novinari, ko so zdaj to poročali, so isto vpleteni v to sranje. Cel kup je mednarodnih strokovnjakov, ki bi predstavili, ki bi mogla RTV raziskati, predstaviti, kaj pravda tuji strokovnjaki, ki bi zelo pripravljena fake. Zakaj tega ni na RTV Slovenija, če je nacionalna televizija? Vprašite se. Ker je prodana. In mi jo plačujemo, gospe in gospodje, mi plačujemo RTV Slovenija, da nas zavaja, da nas straši in da manipulira z ljudmi, da jih zapira v domove. In kaj bil? Kaj je namen karantene? Zaprimo ljudi v domove, bojo prižgali televizijo, tam pa vsake 5 minut, umrlo tok. Glejte, 650 tisoč ljudi je lansko leto umrlo za gripo. 650 tisoč ljudi na svetu. Nobene pandemije ni bilo razpisane. Na svetu 1,5 milijona lansko leto. Bravo! Ok. Letos smo s korona na svetu na 200 tisoč.
200 tisoč, ampak, ko bodo narejene statistike, bo pri gripi manjkalo 200 tisoč, ker so prepisali to COVID-19. To je vstice. Ja, seveda. Uvedite se, pokličite po telefonih še ostale, da ne polnimo ta trg, vsak dan bomo tukaj, dokler, lejte, bom vprašal, kaj je korona, vzrok ali posledica? Posledica. Bravo. Posledica. Je posledica. Kje pa vzrok? Denar. Prevaranti, ki so se to igro šli, ki se to igro grejo. Torej, kot pravimo vzrok, bo zginila tudi posledica. Vse že zdaj zginja, a je tako? Manipulacija. No, še eno, manipulacija, bravo. No, gledajte, še eno vprašanje. Za vse vas. Tako bo, zanimivo. Prejemte. Kdo želi pozitivne spremembe? Naj dvigne roko. Naslednje vprašanje. Kdo se želi spremeniti? No, na dobri poti smo. Na zelo dobri poti smo. Da predvsem pa potrebujemo ljudi, ko so, niso pokvarjeni na oblasti. Take, ko se lahko zgledujemo po njih. Ne pa take, ne vem, da dejansko potem ves narod misli, da lahko krade. Ne rabo strah. Lejte, garantiram vam. Ne rabo ni ministro. Ko uredimo stvari. Samo delo ne ljudi. Bodo vsi, vse, kar so pokradli, prinesli nazaj. Pa postavimo limit, na primer, 500 tisoč evrov premoženja. Vse, kar je dol, postimo na miru, kar je več kot 500 tisoč premoženja, pokaži, od kje si dobil. Drži? V redu? Evo. No. Okay, seveda, jasno. No, in garantiram vam, da bomo dobili nazaj od 200 tisoč, od 200 pokradenih milijard, 80%. 80%. Zračunajte, koliko je to. Dokler sami sebe volijo, tam je noter, je to to. Jasno, sedi. Zaparni si pa sami plačajo. Sami si nekaj plačajo. Gledajte, še enkrat bom ponovil. Iz listi, ki bodo obsojeni pod predpravično pravno državo, bodo šli delat v okviru zaporov na polja s poljedelskim orodjem, da bodo si zaslužili za prehrano in viške bodo dali narodu, da saj malo poplačajo do konč življenja, kar so nam storili. Se strinjate? In z dobo jaz pa še zdaj zunaj spim. Ščeka, 20
lahko zgleda z vaše perspektive. Ustavnega sodišča, ki bi mogel takoj na prvo žogo razveljaviti ta njihov odlok. Ker je fake, ker je vse fake. Levi. Bravo! Če to predlaga? Glejte, odkrivamo do situacije. Odkrivamo do situacije in zdaj jih pozivam z tega mesta. Naj odprejo parlament od jutra naprej. Organizirali bomo srečanje v državnem zboru, ki je naš. Ne, njihov. Strokovnjaki, ki niso svoje duše prodali satanu, predstavijo korektno, kaj je v resnici ta koronavirus. Jaz sem prepričan, da so morali dati neko novo ime gripi. Zakaj? Ker če je novo, če je neraziskano, se ljudje bojijo. Ker če bi rekli, širi se gripa, bi rekli, ah, se gripe vsako leto. Drži. Oni so morali dati novo ime. Najprej korona, potem pa COVID. 19. Kaj? Ko ubija? Kaj? Kaj? Razumete? In tistega, kar ljudje ne poznamo, se bojimo. Še posebej, ki vam kaže vsak dan, koliko je mrlo v Italiji, no zdaj Italija je, gre po koncu, gre po luftu, ker raziskuje, da so jim dali vcepivo nekaj, da so povzročili toliko hitrih smrti, ker so rabili eno državo kazati za strah, krste, tovornjaki, vojaški, paste, vojaški tovornjaki, vozijo krste, na krematorij. Lepo vas prosim, to je nepietetno kazanje ljudi, ki so itak v šok sobah zaradi drugih bolezni. In garantirano, lejte, garantirano je zadej prestrašiti. In zdaj, kaj zdaj delajo mediji? Malo pogledajte, treba vzdrževati razdaljo, maske. Lahko vas odreši samo cepivo. Razumete? In cepivo bo kmalu, že razvijajo. Vas znaš so dali v razvoj cepiva. V tem cepivu so pa težke kovine, ki vam špricnajo to noter, brzaj lahko tekoči čip, da dobite številko. Se pravi, vam obriznajo težke kovine, katere dobimo tudi iz zraka. Mi bomo mogli narediti čiščenje svojih teles. To se tu da narediti, da težke kovine grejo ven. S težkimi kovinami za 5G tehnologijo manipulirajo te kovine, da vam uničijo razvoj obnova celic in potem ste stalno na antibiotiki, ki rabijo služiti. V tem je vsa stvar. Razumete? In seveda, pazi. A mi pa še živimo. Z uporno dvignjeno glavo.
Moskvi. Okej. Okay.